Lahko, ko bo zavrlo. Tako, zdaj smo pa že noter. Lepo pozdravljeni. Z mano sta že prva dva današnja gosta. Govorimo spet o krožnih zgodbah, o trajnostnem razvoju, ki bi bil recimo nekako cilj, če bi seveda vsi razmišljali bolj krožno. Z mano sta Primož Černelč, ki ga gledalci televizije Ljubljana že dobro poznate, pa tudi Tadej Rejc, ki nam bo več povedal o svojem izdelku in kot vidite, imamo dele nekega drevesa že s seboj. Kaj se pa iz njega naredi, boste pa izvedeli v prihodnih nekaj minutah. Dobro jutro in lepo pozdravljena oba dva tukaj z nami. Primož, nam boš mogoče kar ti predstavil, zakaj smo danes tukaj. Ja, hvala. Dragi gledalci, dobrodošli spet v rubriki Dobro z dobrim. Moje ime je Primož Černelč in vodim rubriko Dobro z dobrim v podjetju Jazem d.o.o. Danes imamo spet eno zanimivo krožno zgodbo. In sicer smo padli v prvi vročinski val tega podjetja, ki najverjetne ne bo zadnj, tako da se lahko pripravimo. In jaz verjamem, da marsikdo si bo ta konec tedna privoščil vdih, šel v gozd, si privoščil malo sence, ker Slovenija je četrta najbolj gozdnata država v Evropski uniji, kar v bistvu 58% prekriva površine gozd. In poleg tega, da gozd nudi senco, da zadržuje vlago, da nudi, da je v bistvu nek temelj biodiverzitete, in poleg tega, da v bistvu imamo noter tudi lesne zaloge, so v bistvu v njem skrite tudi marsikatere druge vrednosti, ne? Ki nimajo nujno vedno neko, samo pač finančno. Ne? Ampak že recimo naši predniki ali pa v fikciji gospa Pehta je vedela, da pač vsaka žival, vsaka rastlina, ne, ima neko vrednost, neko zdravilno korist. Ne? Zdaj, ali za telo, ali za okolje, različno. In naši gozdovi so v bistvu tudi, v njih je avtohtona jelka, bela jelka, ki je precej razširjena. Prav za Slovenijo avtohtona? Ali tako, tako je. Ne? V Sloveniji, v Evropi in Sloveniji. Tako. Ja. Ne? In v bistvu včasih so kuhali z njenih iglic čaje. Imela je tudi v bistvu močan kulturno-zgodovinski pomen, je odganjala kao bolezni, zle duhove in v tem je precej resnice. Ne? Ker se izkaže, da vsebuje številne zdravilne učinkovine in ravno tukaj smo pa zdaj, ker smo le leta 2021, smo pa naredili korak naprej in tudi znanstveno pogledali, kaj pa je v tem tistega, kar je res blažilno učinkovito. Ne? Zato je danes z mano gospod Tadej Rejc, ki pa nam bo povedal malo več o jelki. Hvala za povabilo, dobro jutro vsem v studiju. Torej, jelko večino poznate, ne poznate pa vseh odzadi in zgodbe o jelki, zato bom jaz najprej povedal nekaj več o sami jelki. Torej, je najbolj trdoživ, najbolj zimzelen iglavec, raste na nadmorski višini med 800 in 1200 metri. Poznamo jo tudi pod imenom hoja ali hojka, verjetno ste se že srečali s hojevim medom, torej to je med bele jelke. Torej, jelka je pa, tipično za jelko je, da ima zelo ploščate iglice, ki imajo na spodnji strani dva bela kanala in po teh dveh belih kanalih se imenuje bela ali srebrna jelka. Kako jo pa že ločimo od smreke? Torej, po ploščatih iglicah, ki so temne, spodaj so iglice bele, svetle, lubje jelke je sivo oziroma belo, pri smreki je pa lubje temno rjave ali prdeče barve. Torej, smreka ima pa iglice okrog in okrog veje kot take. Torej, jelka je avtohtono drevo v srednji Evropi, v gorskih gozdovih, v Sloveniji pa predstavlja tretji segment po prirastu. Torej, za smreko, bukvijo, jelka tretja po prirastu. Torej, jo tudi umetno sadimo že? Umetno se jo včasih sadi, namreč moram vedeti, da jelke ne nabada lubadar. Torej, ima veliko svojih zaščitnih sredstev, kar bomo slišali tudi kasneje. Je pa ena manjša težava, namreč, ko sem bil pred 4 leti v Kočevju, so mi gozdari in lovci povedali, da živali enostavno obožujejo jelko. Torej, kadar je lakota, kadar je huda zima, posekajo jelko in ravno tako je z mladimi drevesi. Če namensko sadimo, posadimo, je potrebno ta nasad ograditi. Sicer živali pojedo ta drevesa tako kot sadno drevje.
predvsem pa lubje ali kaj je to? Lubje, vejce, torej pojejo celo, se pravi vse te mlade poganke, vse vejce, lubje, vse se poje, torej pospravijo dejansko vse. Sej, lubje se pa verjetno uporablja v zdravilstvu, si predstavljam, za kakšne poparke ali kaj podobnega? Tako. Zdaj, v zdravilstvu so naši predniki uporabljali vse dele veje. Torej, v goratih predelih Evrope, iz pisnih virov, poznamo, torej, da so uporabljali in veje, in lubje, torej vse dele. Iz teh delov lesa so potem pripravljali čaje in te čaje so uporabljali proti revmatizmu, za krepiti organizem, za spodbujati imunski sistem. Ne, najdemo pa tudi pisne vire, kjer so take veje torej namakali v mleko, v hrano, torej da so konzervirali hrano. Tako da naši predniki so veliko bolj poznali jelko, veliko bolj cenili in tudi spoštovali. Ne. Sej, kaj pa danes? Jo sicer splošno uporabljamo ali bolj samo za les, papir, takšne izdelke? Danes je jelka bolj za proizvodno. Ljudje jo bolj poznamo kot božično drevo. Tle imamo eno zelo zanimivo zgodbo, torej naši predniki pred 3-4 tisoč leti, ki so živeli na tem področju, torej Kelti, Veneti, Germani in Slovani, so jelko častili kot božanstvo. Jelka je bila sveto drevo in drevo življenja. In to očitno upravičeno. In jelko so posadili pred hišo, zadnji dan v letu, torej najkrajši dan 23. decembra, ali pa so jo postavili v dom, zato da je odganjala zle duhove, da je varovala družino, prinašala zdravje in prinašala dolgoživost. Torej, ta tradicija je bila tako močna, da se je ohranila tudi po prihodu krščanstva vse do današnjih dni. Tako da za Božič pa za novo leto, ko bo naslednje leto, imejte v spominu to simbolno zgodbo, torej da jelka, ki bo v vašem stanovanju, bo prinašala zdravje, bo varovala družino in dolgoživost. Ima ta gozdni duh jelke tudi kaj veze z, naprimer, temi drevesci, ki jih potem, ko je hiša dokončana v višino, postavimo na vrh kapi? Očitno, da se tudi ta tradicija uveljavlja, ne? Torej, da je neka širša simbolika, torej, da ta drevo potem varuje hišo, torej, da prinaša blagostanje, da odganja zle duhove. Ne? Torej, te tradicionalne vrednote in simbolike so močno zakoreninjene v naši družbi, vendar jih ne poznamo. Se pravi, jelka je bila lipa pred lipo. Tako. Sicer pa, ali so jelke zdaj dobro zastopane v naših gozdovih, so prisotne, ali jih smreka vseeno nadvladuje po svojem številu? Torej, moramo vedeti, da smreka je bila nekako bolj umetno zasajena, predvsem zaradi gospodarskega pomena. Kljub temu pa jelka še vedno zelo dobro ohranjena, predvsem v teh višjih predeljih gozdov, no, in predvsej sledim tudi smernice v tujini in tujini intenzivno pogozdujajo gozdove z jelko, namreč predvsem zaradi invazije lubadarja, ki pa jelko ne prizadane, torej prizadane smreko, ne pa jelko. Sploh je ne prizadane? Ne, lubadarjo ne. Zanimivo. Kaj pa rast? Smreka verjetno raste hitreje kot jelka. Nekoliko hitreje, ja, je pa jelka bolj dolgoživa. Se pravi, ona doživi 300, 400, tudi 500 let imamo primerke. Ne. Torej, očitno je ima snovi, ima zaščitne snovi, ima snovi za regeneracijo, za dolgoživost. No in vi, na primer, ko izkoriščate jelko, kje jo dobite? Torej, mi nabiramo te najboljše dele jelke, predvsem veje, lesni del veje, predvsem grče, v največjem evropskem gozdu. To je gozd, ki se začne pri Javornikih, se potem razteza preko Kočeva in na Hrvaško naprej. Torej, zbiramo v, lahko rečem, v Evropi najčistejšem delu, se pravi v gorskem gozdu. Za potrebe pridobivanja našega izvlečka ne posekamo nobenega drevesa. To pomeni, da samo izrednega poseka dreves, potem vzamemo veje, ki so sicer gozdni odpad in ostanejo v gozdu. Uporabljamo pri pridobivanju izvlečka samo čisto vodo, torej skrbimo za trajnost, nobenih kemikalij, alkohola pri sami proceduri pridobivanja. Je pa izvleček patentiran, razvijamo ga približno 6 let in je pač zaščiten pod blagovno znamko Belinal.
Sej, kaj pa se sicer z vejami zgodi? Gre v sežig? Ne, veje ostanejo v gozdu, se jih da v posebne kope in potem so kot biomaterial, kot za podrast, za mikroorganizme. Ampak v tem, naprimer, ko ostane tam kak kup, se verjetno lahko tudi kaki škodljivci zaredijo. Načeloma spada to v neko biomaso, biomaso gozdov. Ne? Torej, zato je pomembno, da se te veje zberejo v kupe, torej, da niso razpršene po poseku. No, kaj več seveda o samom izdelku, pa bomo povedali še po oglasih. Zato najprej kratek premor, potem pa le se vrnite k nam. Tako, lepo pozdravljeni nazaj. Kot obljubljeno bomo še nekaj povedali o jelkah in seveda o njihovi uporabnosti. Danes smo tukaj namreč zaradi tega, ker se iz jelk dela tudi različne produkte. Zakaj pa so ti produkti dobri? Kaj ste ugotovili? Torej, mi 6-7 let sodelujemo z raziskovalnimi inštitucijami, Univerzo v Ljubljani, Univerzo v Mariboru, z klinikami. Torej, raziskave so pokazale to, kar so vedeli že naši davni predniki. Torej, pokazale so, da izvleček vej jelke blagodejno vpliva na dobro počutje, na zdravje, torej znižuje glikemični indeks, prav znižuje glukozo, torej zanimivo za diabetike, za hujšanje metabolni sindrom, varuje srce in ožilje, potem relaksira, torej razteguje, povečuje elastičnost možganskih arterij, torej dobimo več kisika, več hranil, bolj smo skoncentrirani, potem deluje močno antioksidativno, močno protivnetno, pospešuje tudi rast hrustanca, torej v sklepih, in ne nazadnje pospešuje rast kolagena in elastina v koži, torej regenerira kožo, pomlajuje kožo. A česa ne dela? Torej, zanimivo vprašanje, namreč v samem izvlečku je več kot 36 identificiranih polifenolov, to so tako imenovani rastlinski vitamini, ki jih je največ v temnem sadju zelenjavi in v jagodičev in v zeliščih. In ker imamo 36 različnih molekul, je to cel kompleks, ki deluje na različna področja, se pravi, vsak polifenol ima svojo funkcijo, svoje indikacije in vlogo. Je zelo zanimiva raziskava, nisem vedela, da ima toliko zdravilnih učinkov. No, sej, ne nazadnje smo pa danes zaradi tega tudi tukaj, ker ste te učinkovine uspeli tudi zapakirati v različne produkte. Primož, kaj točno je torej današnja krožna zgodba, za kateri izdelek pravzaprav gre? Ja, smo se povezali z podjetjem B+V, d.o.o. in pripravili za gledalce paket lepote. Zato, ker je bliže se poletje, ne? Čas je, da vam pokažemo malo več kože. Tako da smo združili nekatere produkte, ki dobro se povezujejo med sabo. In sicer v našem paketu lepote boste dobili pač prehransko dopolnilo, Belinal. Prav tako boste dobili pa dve kremici, in sicer eno v 50 ml flaški in drugo v 15 ml flaški, ki je tudi priročna za potovanje. Zdaj, sam produkt je združen v paket lepote, ki ga lahko pri nas naročite za 69,90 €. Piso pa najbolje, da pokličete našega oskrbovalca na številko 0128-09-900. Ampak zakaj so pa ti produkti dobri in kaj vse pomagajo telesu, bo pa gospod Rejc več povedal. Torej, če govorimo o kremi, torej krema vsebuje izvleček vej jelke, je naravna krema, je pomlajevalna, tako imenovana anti-age krema. Na kremi z izvlečkom jelke je bila narejena tudi raziskava, torej klinična študija na 10 prostovoljkah in je pokazala, da po 3-mesečni uporabi kreme se izboljša dermis, torej struktura kolagena in elastina za 35%. Temu primerno se potem izboljša tudi vsi kožni parametri, torej vlaga se poveča, vlažnost kože, potem kožna barijera se izboljša, torej zgladile so se gube, površina in volumen za 35%. Poleg tega pa ima tudi zaščitno funkcijo in pa pomlajevanje, se pravi, kože, se pravi, te starostne pege se posvetlijo. Torej je naraven, certificiran produkt, zraven je dodano še karitejevo maslo in makadamijo olje, je pa krema zelo, zelo nežna, hitro se vpija in ima tudi prijeten, nežen von, torej pomaranče in mete.
Torej, naslednji produkt je pa priprave, ki je pa Belinal Skin. Torej, vemo, da koža se hrani od znotraj. Torej, lepoto in kožo izboljšujemo od znotraj preko krvnega obtoka. Zato smo skupaj z znanstveniki razvili produkt v kapsulah, kjer je ravno tako izleček v jelke, potem so pa vsi potrebni vitamini, minerali, torej mikrohranila, ki jih naša koža potrebuje vsak dan. Torej od vitaminov B2, B3, B5, vitamin A, potem imamo vitamin C, cink in biotin. Torej to so vsa nujno potrebna hranila, torej da je naša koža se regenerira, da je zaščita. Ne? To je še posebej pomembno v tem času. Torej vročinski val prihaja, kot si omenil na začetku. A ne? Torej, priporočil bi vsakmu, da preko poletja zaužije čim več teh mikrohranil, ki jih koža potrebuje, se pravi, da je zaščitena proti UV žarkov, a ne? Torej UVB in UVA. Priporočamo tudi, torej, da se izogibate soncu v urah od 11. do 16. Da se nosi zaščitna pokrivala, očala, predvsem pa da otroke zaščitite tudi preko dneva za pokrivali. In seveda pač uživajte pripravek, da na naravni način preko krvnega obtoka dobite ustrezna hranila za zaščito kože. Da, mogoče lahko pogledamo notri, za kakšno obliko gre, so to kapsule? Ja, v bistvu so kapsule, pride 30 kapsul. Tako da se zaužije recimo ena na dan lahko pred jedjo ali pa med jedjo. Vi jo tudi uživate? Tudi, sicer to bolj v poletnih dneh. Drugače pa krema, ne, ki je namenjena bolj ženskam oziroma pomlajevanju anti-age, je drugače tudi primerna za moške. So moški potem tudi mlajši? Seveda. Se razume. Sej, tisto, kar vidimo tamle v prahu, je to potem ekstrakt jelke. Tako, to je ta izvleček, ki ga dobimo pa iz grč, se pravi, iz tega lesenega dela. Ne? Torej, ta ekstrakt se pripravi tako, da se ta del zmelje, posuši in potem skuha, tako kot bi pripravljali čaj. Ne? Torej, ko pripravljamo čaj, mi damo zelišča in jih pokuhamo, preveremo, počakamo, podobno naredimo tukaj. Sicer tukaj mi uporabljamo sodobne industrijske postopke, a ne? Ampak končna oblika je vedno enaka. Torej, odpari se voda, se izsuši in potem dobimo pač tak izvleček, ki je zelo prijetnega vonja pa zelo grenkega okusa. Kaj pa je razlika ravno v grči? Zakaj naprimer iz ostalega dela s jelke delamo tega? Grča, kot smo ugotovili v raziskavah, sploh pri tem delu, ki raste od debla naprej, vsebuje najbolj raznolike polifenole. Torej, tukaj v grči imamo mi več teh polifenolov, kot smo rekli, rastlinskih vitaminov, ki jih drevo proizvaja samo in rastline, da se zaščitijo pred boleznijo, pred UV sevanjem, pred oksidacijo. Torej, tukaj noter imamo več antioksidantov, več polifenolov, kot jih je v črnem sadju, jagodičevju, borovnicah, brusnicah, zelenjavi. Ne. Torej, to je zelo novo odkritje, bom rekel, raziskovalcev, predvsem slovenskih raziskovalcev in je pač unikatna produkt na trgu. Ne. Zato so objavljenih je pa tudi že 6 znanstvenih člankov v strokovnih revijah na to temo. A to je bilo odkritje, naprimer, v tem tisočletju? Ja, tako zadnjih šestih letih. Torej, ta veda o polifenolih, fenolih, kako so koristni, je približno 30 let stara, no, in se intenzivno raziskuje. In tudi ne glede to, da je pač ekstrakt status prehranskega dopolnila, so tle izredno intenzivne raziskave, kvaliteta rastlinskih teh botaničnih ekstraktov se lahko primerja že z farmacevtskimi, torej na tem nivoju kvaliteta, proizvodna, varnost, vsi parametri. Pa je tudi razlika iz tega, naprimer, iz kje jelka prihaja, vi ste omenili, da gre za ta gost, ki se od juga razteza po Balkanskem polotoku, je naprimer drugačen izkoristek iz jelke, ki bo rasla, ne vem, naprimer na Pohorju? Bolj je morda razlika v tleh, torej nekakšna je podrast, ampak te razlike so po teh študijah pa primerjavah, ko delamo analizo sestavin v izvlečku, po vsaki produkciji, odstopajo tam 10-15% posamezne komponente, torej posamezni fenoli, ki so standard od let, vpliva let, torej čas poseka, vpliva rastišče, ampak še vedno je to standardiziran izvleček.
Torej, lahko rečemo, je vedno, torej za botanični ekstrakt je vedno, vedno enak. Ja, sliši se zelo zanimivo, sploh nisem vedela, da se da iz jelke pravzaprav resnično kaj delati. Bi lahko naprimer te kapsule tudi takole dali na razen, pa si jih dali v čaj ali pa kaj takega, tako, da spijemo tako, kar v vodi? Tako, lahko damo to v vodo, lahko damo v čaj. Drugač pa razvili smo tudi že napitke v uprašeni obliki, torej v vrečkah, tako da lahko že, je že napravljen premik s prijetnim okusom, praktično brez sladil, da se to lahko uporablja kot napitek. Ja, kapsule pa lahko daste v čaj, v vaš napitek, lahko tudi v kozarec vina. Ne? Torej vemo, da rdeče vino je tudi zelo bogato s polifenoli. Ne? Aha, dejansko v kozarec vina lahko tudi tako, to tako, stresimo. Tako. Kako vina raje uživate? Jaz največ uživam, torej, ko se ukvarjam s športom, sicer obvezno 2-3 produkte na dan, ker mi enostavno pripomore dvigu energije, zmanjšuje utrujenost, tako da sem lahko bolj vitalen. Čisto za konec vas moram še vprašati. Prej ste omenili parkrat, da je to super sploh poleti zajemati. Zakaj mogoče po zimi ne tako kot poleti? Torej, poleti imamo pač ta produkt lepote in vemo, da je sonce nam da energijo, nam da D-vitamin, D3-vitamin. Po drugi strani pa se premalo zavedamo, da nam sonce tudi slabi imunski sistem. Torej, UV žarki, ki prodirajo, povzročajo opekline in potem tudi poškodbe kože, nam tudi slabijo imunski sistem. Ne? In kadar smo preveč izpostavljeni soncu, predolgo, nam imunski sistem pade. Ne? Zato rabimo tudi dodatno med, se pravi, veliko, veliko antioksidantov, veliko naravnih hranil, torej iz zelenjave, sadja, seveda in pa tudi s takimi naravnimi botaničnimi ekstrakti. Ne? Vemo tudi konec koncev, da je rak kože, mislim, že drugi v Sloveniji, ne? In se premalo zavedamo tega dejstva, da je potrebna stalna preventivna priprava. No, vsekakor bolje preventiva kot kurativa, ne? Tako pravijo. In hvala, torej, da sta nam danes predstavila še eno krožno zgodbo, dobro z dobrim, tako da se vama, Tadej Rejc in Primož Črnelč, lepo zahvaljujem, da sta nam predstavila te dobre plati jelke. Nikoli več ne bom pogledala enako. Hvala lepa za povabilo. Hvala vama, dragi gledalci, mi pa se po oglasih vračamo že z novo dozo aktualnih novic in pa s predstavitvijo festivala, plesnega festivala Spider, ki se v teh dneh tudi odvija v Ljubljani.